Preden zaključimo naše usposabljanje, si bomo pogledali še, kako ustvarimo YouTube kanal. Zdaj, ta zadeva je po svoje dokaj preprosta, če ste vajeni ustvarjati uporabniške račune tudi na drugih omrežjih. Je pa mogoče malo bolj kompleksna za tiste, ki delate prvič, sploh zaradi tega, ker se te stvari vedno spreminjajo, so dokaj taka živa zadeva in mogoče tudi, če boste ta posnetek gledali čez pol leta, bo že kaj drugače, kakšni novi koraki. Naj vam torej tole služi kot ena osnova. Če boste imeli probleme, pa tako kot vedno lahko pišete na info@projektemavs.com in bom z veseljem pomagal. Torej, za ustvariti YouTube kanal, prva stvar, ki jo boste potrebovali, je Google račun. S tem Google računom se prijavite v YouTube, če že niste prijavljeni. In kliknete na ikono desno zgoraj, izberete gumb Ustvarjanje kanala. YouTube v osnovi ponuja dva tipa kanalov. Eden je osebni kanal, drugi je kanal blagovne znamke. Če ga ustvarjate zase, za svoje potrebe, izberete prvo možnost, uporabite svoje ime. Če ustvarjate za župnijo, za kakšno skupnost, organizacijo, ustvarite kanal z blagovno znamko. Kaj je razlika? Predvsem ta, da v kanalu blagovne znamke imate nekaj dodatnih možnosti, med drugim tudi to, da lahko ta kanal upravlja več uporabnikov. Se pravi, lahko določite, če imate ekipo ljudi, ki bo lahko dodajala vsebine, ki bo lahko moderirala komentarje in skrbela za vse ostale zadeve, ki pač jih potrebuje kanal. Če gre za osebni kanal, teh možnosti nimate, ampak za eno osebno uporabo je tudi to čisto zadosti. Mi si bomo v tej lekciji ogledali, kako ustvarite svoj osebni kanal. Zato bomo izbrali tole prvo možnost. In kanal je ustvarjen. Zdaj pa lahko ta kanal tudi prilagodimo. Lahko dodamo naslovno sliko. Tukaj je tudi nekaj priporočil, da je slika kvadratna ali okrogla, vsaj 800x800 slikovnih pik. Dodate lahko opis kanala in pa povezavo do svojega spletne strani, profilov na družabnih omrežjih, če seveda želite. Nadaljujete. In že smo v YouTube kanalu. Ampak nismo še vsega zaključili. Zdaj lahko sicer že začnemo z nalaganjem posnetkov, ampak bomo videli, da imamo še zmeraj kar nekaj omejitev, ki bi se jim radi izognili. Zato bomo šli na prilagajanje kanala in tukaj imamo nekaj možnosti, ki jih lahko uporabimo. Če želimo prilagoditi, kako bi naš YouTube kanal izgledal. Večino teh funkcij boste sicer uporabili potem, ko boste že imeli vsebine, določene posnetke na kanalu. Se pravi, če želite, da novim nenaročenim uporabnikom prikaže druge posnetke kot tistim, ki se pogosteje vračajo, če želite razdelke imeti na kanalu, glede na tematiko posnetkov. Dodajate lahko in urejate svojo profilno sliko, prikazno sliko pasice in pa tudi vodni žig posnetka ter urejate osnovne nastavitve. S klikom na nastavitve pa se odprejo še nekatere dodatne možnosti, ki jih boste rabili enkrat,
urediti, pa bodo potem veljale za naprej. Glavna stvar je tukaj pod kanal. Izpolnjevanje pogojev za uporabo funkcij. Vidite, da privzete funkcije, se pravi nalaganje videoposnetkov, ustvarjanje seznamov, predvajanja, so omogočene. Druge funkcije, za nekatere druge funkcije pa je potrebna ena dodatna zahteva. In to je tudi recimo za posnetke, ki so daljši od 15 minut, za dodajanje prikazne slike po meri, za pretočno predvajanje v živo. Tukaj bi opozoril, da to pomeni pretočno predvajanje preko računalnika. Za predvajanje preko telefona je potrebno imeti vsaj 1000 naročnikov na kanal. Kako omogočimo te funkcije? Preprosto s tem, da preverimo telefonsko številko. Izberemo državo, izberemo, naj kodo pošljejo v besedilnem sporočilu, vnesemo telefonsko številko in kliknemo pošlji. V naslednjem koraku potem številko oziroma kodo, ki smo jo prejeli, vnesemo in s tem potrdimo naš YouTube račun oziroma lastništvo našega YouTube računa. Ko so nastavitve potrjene, vidimo, da tudi pri izpolnjevanju pogojev vidimo, da imamo omogočene tudi dodatne funkcije.